igri poskakuje nasmejan, čaka ga smešen in srečen dan. Lep pozdrav, lep pozdrav, mali lepi kuži teče sredi trav. Lep pozdrav, lep pozdrav, za Pikija bom šel in z njim se bom igral. Piki se skriva. Piki se je skrival. Tole je dobro skrivališče. Ampak tukaj me nihče ne bo našel. Aha! Tukaj bo bolje. Se skrivala z mano. Prav, če greš z mano na vrt. Krasno. Oprosti, ptička. Kaj pa tu? Prevelik si za to deblo. S Pikijem se skrivava. Si ga kje videl? Ne, nikjer ga nisem videl. Kje bi lahko bil? Vidim te. Pšt. Mogoče se skriva v hiši. Pred vrati. Živjo, a se lahko igram s Pikijem, prosim? Piki se skriva. Nikjer ga ne najdem. Jaz ga bom našel. Kam je Piki šel, kam se Piki je skril med igračami in pod posteljo ga ni. Za vrati iščem za zavesami, pod predprogo gledam, ampak tudi tu ga ni. Je šel na vrt, ni ga videti, vprašam veverico, ki odgovori. Ga ni. Kam je šel? Kam se je skril? Prav nihče ga ni videl, ni ga ni. Če opaziš rep, hitro reci mi, da zaopijem Piki, zdaj mi žip, mi žip. Našel sem te. Še se igrajva. Prav, ampak zdaj bom jaz poiskal tebe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.